Dame i gospodi, reporter Milan sem ponovno na sredi resnice. Mimo so velikonočni prazniki, bilo je res prekrasno vreme in mnogi ljudje so počeli razno razne stvari zunaj, kar je seveda super, ampak hkrati sem pa dobil tudi en zanimiv klic iz okolice Maribora, kjer ena gospa pravi, da ima težave z sosedi, ki bojda vedno, ko je toplo in jasno in sončno vreme, hodijo po dvorišču popolnoma brez oblek. To zagotovo ni osamljen primerno, lahko pa rečemo, da je milo rečeno nenavaden, zato sem zdaj ravno tu pri gospe, tukaj v okolici Maribora. To malo, ja ni snjas, o tako naga hodim, tu tri bajte bek snjas. Dobro, dobro, in vaš problem je, pravite, ti sosedje se pač sličejo. Čujte, zdaj moj problem, zdaj ni moj, to je naš problem, tu vseh prebivalcev, pa tu okoli sosedov, ne. Mislim, zdaj od mene pa od moža še najmanj problem, ne, ker mi dva sicer imamo otroke, samo tako veliki, da so že šli od doma, ne. Drugače pa ja, glejte, pač ona dva sta zaprisežena nudista in kak pride temperatura malo više, se pač slečeta. Jaz moram povdariti, sta zelo prijazna, rada se pogovarjata, vse, samo pač naga, sta non stop. In pol mi pride, pa reče, čujte soseda, bote imeli od lušta flance. Čujte, kam ga naj zdaj gledam? Predstavljajte si, nago telo pa bataš, gorni gor, mislim, moraš pogledat, ne? Kaj če bi ti kaj bolj pametnega šla delat, ko da rešuješ tu probleme? Zopet si edina, ki se buniš. Pa se ste na svoji zemlji naga, ne bo ta naga, kaj te zdaj? On vas je dobar celo kupla. On lahko gre na strehu se boriti, dol vozi, ona pa serje, dol, kaj zdaj? Vse pa je njuno to. To sta kupla, ona dva, kaj tebi tu ni jasno? Kaj tebi spet ni jasno tu? Da je moralno sporno to. Butl, tebi to razlagam tudi, ja. Ja, pa tebe ne zijet, ja, kaj bi te rada? Kak naj ne gledam, s pesom grem mimo, pa oni gli grem po cajtnge vun v kasljc, pa mu klun od spodi pri ograji vun pogleda. Voke ga, glej svija, kam ga v klun zijaš? Ne delajo, kaj hoče ljudje, idi po svojih pravki, brige si za sebe. Nas tu tre Hermana pa Viktora, mene to nič ne moti. Kaj nas mogoče moti? Jo, vas res ne moti, ne, vi se lepo spakirate za ribolov, pa ne grete na ribnik, ampak grete lepo okoli, bajte pa se gor postavite, stolčke si date, pir se odbrete pa gledate, ja, kaj mi jaz blesa vas? Ne vem, kaj tu tako hudo zanimivega, gospa je 2 uri plela, včeraj vi pa zijali, ko butle. Ona je plela, ti se recimo z ležalnika nisi premaknila, ne, to je tudi zanimivo. Pa nena se mi dela je lepo, zdaj tu. Vsi smo mi bili, ko sem te po veliki planini, ko smo bila 24 ali 25 let stara lovil, nago gori, med kočami puno turistov, te pa ni bilo nič narobe, ne? Ne razlagaj osebnih stvari za medije, tožit sem šla, res ti povem. No, zdaj ni nekaj kilometrov po 100 metrih, zdaj že počepnila, samo pravim, kaj so zdaj tu dvojna merila? Ko mene gospa govori, pa mi še tak zdrav naredi, ker si predstavila, či mem slučajno bilo vroče, ja se lahko 20 minut menim, ti pa takoj klun. Pa voke ga, glej, jaz jo voke gledam. Nimam problema s tem, ne? Ja bojo ljudi nagi na svoji zemlji, hvala Bogu. Ja samo upam, da bo poletje bolj hladno. Dobro, hvala lepa, da nasrečiš nebo za vite, resnica ni prenica, pa vendar marsi komu smrdi. Kako bi te zgledlo, zato če bi vsi nagi hodili okoli? Če je bila ti oblečena, okej. Okay.